Prehajam na šesto in sicer na letni program kulture občine Vrhnika za leto 2019. Prosim gospoda Mateja Černetiča kot vodjo oddelka za družbene dejavnosti. Dobar večer, hvala za besedo. Predlog letnega programa kulture za leto 2019, ki ga imate pred seboj, je podobno kot prejšnjo leto pripravo Zavod Ivana Cankarja za kulturo, šport in turizem Vrhnika. Program v skladu z zakonom opredeljuje dejavnosti, ki se sofinancirajo sredstvi občinskega proračuna na področju kulture, še posebej pa sredstva namenjeni ljubiteljski kulturi. Postavke drugih področij kulture so natančneje razdelane v proračunu, zato jih ni tukaj noter. Glede na to, da proračun še ni sprejet, so navedene zgolj predvidene številke. V primeru, da bo višina postavk v sprejetem proračunu kaj drugačna, veljajo seveda v proračunu določeni zneski. Zdaj za samo vsebino predloga je pa mogoče smiselno, da date besedo gospodu direktorju. Prosim gospoda direktorja Koprivca. Vsem skupaj en lep dober večer. Pred vami je, koliko kar je že gospod Černetič povedal, letni program kulture, ki smo ga v delu, to pomeni od četrte točke naprej, pripravili na Zavodu Ivana Cankarja. Predvsem gre za razmejitev, razmerje med sofinanciranjem posameznih dejavnosti. Razdeli se na 40-60%, tukaj je razmerje malo drugačno, kot bomo pol videli pri letnem programu športa, kjer za redno dejavnost društva dobijo 40% in za programsko dejavnost 60%. Predvsem zato, ker ni raznega dela z mladimi otroki, trenerji in tako naprej, zato je več za samo dejavnost, medtem ko je pri športu več sredstev za sam program, ker je tudi program, kot bi temu rekel, dražji. Razmerje ostaja zelo podobno prejšnjemu letu, samo malenko se popravi glasbena dejavnost iz 32 na 31,5 in pa arheološka muzejska dejavnost iz 9 na 9,5. Zakaj? Zato, ker želimo čim bolj se približati vrednosti točke, ki je približno 2 evra. Glasbena dejavnost je lansko leto šla iz 1,7 evra na 1,8, medtem ko je ravno ta dejavnost, ker je bilo več prijav, na kar težko predhodno vplivamo ali pa vemo, arheološka šla pa iz 1,7 na 1,6. To bi v bistvu radi zdaj izenačili s tem razmerjem. Naj dodam še to, da društva kot taka nimajo pripomb na samo razdelitev teh sredstev, ampak bolj na višino sredstev, ki pa je, kakor sem videl v tem predlogu, višja za nek dobrišen del, tako da se tudi lahko v imenu samih kulturnih društev zahvalim, če bo občinski svet sprejel ta znesek, no, ki jim bo res v izdatno pomoč. Lahko povem še, da v občini Vrhnika, tako za informacijo, mogoče za tiste, ki ste prvič tukaj sedite, se seznanjate s temi zadevami, deluje 18 kulturnih društev, ki imajo v svojih vrstah 1514 članov. Če bi ta sredstva, ki so tukaj predvidena, razdelili, nekako pride na člana za celo leto 40 evrov. Hvala. Hvala lepo. Ker odpiram sklop vprašanj, prosim za prijavo. Pa preden bomo šli na vprašanja. Letni program kulture je obravnaval tudi odbor za družbene dejavnosti, zato tega prosim gospoda Malovrha. Odbor za družbene dejavnosti je na svoji prvi redni seji dne 13. drugega obravnaval točko letni program kulture športa, kulture občine Vrhnika. Za letošnjo leto je sprejel naslednji sklep. Odbor za družbene dejavnosti obravnaval letni program kulture občine Vrhnika za leto 2019 in ga z dodatnim predlogom spremembe strani Zavoda Ivana Cankarja Vrhnika ocenil kot primernega za nadaljno obravnavo. Občinskemu svetu, torej občine Vrhnika, predlaga, da sprejme naslednji sklep. Občinski svet občine Vrhnika sprejme letni program kulture
občine Vrhnika za leto 2019. Hvala lepa. Hvala za poročilo. In sicer smo odprli prej sklop vprašanj. Mislim, da je bila ena prijava. Gospa Ema Goričan. Ja, dobro večer, hvala za besedo še enkrat. Glede na razdelitev proračunskih sredstev za ljubiteljsko kulturo bom poslala moje vprašanje komisiji ZICA. Mnenja sem, da je prav, da se znanim z razdelitvijo preteklih sredstev na primeru kulturnega društva vas, gospod župan, in ostale svetnike. Bom kar prebrala, da ne bom se kaj zapletla. Sam čaj, gre to za vprašanje, ali je razprava, ker spravo bomo odprla še enkrat? Razprava o tem, mislim... Mogu te še enkrat, kar izvolite. Kako? Kar izvolite. Ja. Letos je za delovanje v proračunu namenjeno vsem kulturnim društvom v občini 60 tisoč evrov, lani 53 281, ki se razdelijo po faktorjih na vse prispele vloge. To se nahaja na bilanci pri odhodkih, prihodkov in odhodkov na strani 13. Ker sem v proračunu videla, kako so se povečala sredstva za šport, ne moremo mimo tega, da je kolač potrebno enakomerno porazdeliti tudi naši dejavnosti kulture na vasi. Kulturno društvo Star Vrhnika se že 15 let javljamo na javni razpis sredstev za sofinanciranje ljubiteljskih kulturnih društev, ki jih razpisuje občina Vrhnika. Hvaležni smo, da smo deležni del sredstev za tekoče izvajanje naših ljubiteljskih kulturnih projektov. Mislim, da smo v 15 letih v občini postali prepoznavni z našimi raznolikimi kulturnimi dogodki in dejavnostmi. Začeli smo iz nič, razen plesni skupini se odpovedujemo vsem plačilom, mentorstvom, da smo lahko uporabili sredstva za opremo in izvedbo projektov, ki so vedno namenjena vzgoji mladine, našim krajanom ali občanom Vrhnike. Ena izmed teh je tudi zgodovinsko ohranjene oblačilne dediščine Vrhnike, stare Vrhnike in okolice. K temu smo pristopili na podlagi starih fotografij, se strokovno lotili raziskovanja in izdelave naše ljudske noše, otroških in odraslih oblačil pred 100 leti. To je bila dobra odločitev po zaslugi naše usposobljene učiteljice in mentorice gospe Anita Garafol, ki je veseli ta dejavnost, smo se tudi nekateri člani odločili priti do noč na podlagi originalov. Z veseljem se odzovemo na razna povabila in folklorne prireditve. Že 8. smo se avgusta udeležili mednarodne povorke v Beljaku in septembra Kamniški festival narodnih noš. Širimo tudi prepoznavnost Vrhnike. V okolišu je nekaj plesnih skupin in narodnih noš posameznikov, ki jih redno povabimo na te dogodke, torej tudi povezujemo Vrhniko. Noše so zato, da jih pokažemo, da se predstavimo. Da pa se odpraviš za avtobusom v Beljak na tak celodnevni dogodek, 30 do 50 odraslih in otrok z vsemi oblačili, je organizacijsko in logistično zelo odgovoren in finančno zahteven projekt. Že drugo leto smo ta dva dogodka vključili tudi voz s konjsko prego in tudi pritrkovalci z malimi zvonovi. Spoštovana komisija ZICA, zakaj vam pišem in razlagam? Vem, da je sredstva potrebno razdeliti na veliko delov, kaj bolj ali manj podpirate, cenite, pa veste vi. Pa vendar se mi zdi, da ste morda premalo razmislili, kaj in koliko potegne za seboj tak projekt. Predvsem finančno. Lahko naredimo maksimalno vse zastojn, damo svoj čas in energijo, vendar brez prevoza, malice, tekočine, v veliki vročini ne gre, to pa je do Beljaka samo prevoz, hitro 400 evrov. Tudi konjska oprega s spremstvom je logistično in tehnično zahteven zalogaj. Gredo tudi starši z otroki, kako naj jih društvo povabi za cel dan napora, potem pa še za računa. Že večkrat sem dobila odgovor, zakaj tako nizka ocena tega projekta. Rečeno je bilo, da komisija bolj podpira dogodke na Vrhniki. Če je res, mislim, da je to ozko preživeto razmišljanje. Ne morem sprejeti, da nam za tak dogodek odobrite vsako leto manj. 2018 za Beljak
14,85 €. In za Kamnik 21,19 €. Da ne kdo mislo na osebo, ampak za cel projekt. Kaj kulturno društvo lahko plača s tem denarjem? To ni dober odnos do te kulturne dediščine na vasi, oziroma nikakršen do tistih, ki jo ohranjajo in jo izvajajo. Že tako ni bilo ni nič večno, da bi pa zaradi financ morali odnehati, pa razmislite vi, spoštovana komisija. Tudi za razstavo predstavitve Mojstra in Tarzije potrebuješ Franca je za lansko leto odobren znesek 14,12 €. Kakšen račun za pripravo gradiva, plakatov, lektoriranja take razstave bi stavil Cankarjev dom? Lahko povedo oni. Za noč parkeljno v Goričanah smo dobili 17,65 €. Ali je naše delo za kulturo na vasi za nekatere zvrsti res tako malo vredno? Rečem drobtinice, ki padejo z mize. Da ne bo napačno razumljeno, da druge skupine dobijo preveč. Hvala, ki sem lahko povedala. Hvala za razpravo. Kar se tiče višine skupnih sredstev, je zdaj čas v javni obravnavi proračuna. Kar se pa tiče samega financiranja določenih postavk, pa mogoče bolj primerno, da se obrne na mogoče na Zavod Ivana Cankarja, da se, glede to, da ste, ko bi rekel, vi porabniki teh sredstev oziroma vsa kulturna društva, da se dogovorite med sabo in spremenite pravilnik dodeljevanja teh sredstev. V tem, ko bi rekel, osebno ne vidim problema, da pride do spremembe samega. Zdaj, ki se je bila ta točka za vprašanja, bom pa zdaj odprl še točko za razpravo. Prosim za prijavo. Zaključujem. Ker ni prijav, dajem na glasovanje predlagani sklep. In sicer občinski svet občine Vrhnika sprejme letni program kulture občine Vrhnika za leto 2019. Prosim za glasovanje. Za, nič proti. Zaključujem 6. točko.